Reper Zlatko je pred dvema mesecema vnovič postal očka. Družinici se je pridružila punčka Aina, ki jo je Zlatko prvič pokazal v medijih. Drugič sem očka in imam super ženo in dve pupice. To so moje ajdovke, tako da to je to. Zlatka smo navajeni kot reperja z resnimi besedili, kot oče pa se najraje igra. Sedmega leta ne mislim biti strog, mislim se pač samo igrati. In če ta mala se en dan zbudi in noče iti v vrtec, ja ne bom pel v vrtec. Ženo so tako zmenjena, da je ona krega. Če je treba kregati. Ona hoče risati. Lej, tam imaš tablo. Oče je v Picasso. Odlično se znajde tudi med plenicami. Plenice, na začetku kupujemo plenice od 3 do 6 mesecev, potem pa od 6 naprej. In zdaj sem spet zamenil plenice za Tamalo. Tamala ni Janurih zmer manj uporablja, ker zna tudi sama povedati, kdaj jo lulati. Na prvo mesto postavlja zadovoljstvo svojih otrok. Pravi, da ga je očetovstvo spremenilo. Vse, kar si želim, je ogromno zdravja in sreče za svojo družino in za vse ostale družine. Prisrčnih in zabavnih trenutkov ni nikoli preveč, zato Zlatko razmišlja že o tretji deklici. Nija, a lahko pričakujemo še tretjo sestrico? A bomo naročili štorki? Še z eno sekico? A bomo? Glejte, nikoli se ne ve, no, nikoli ne rec nikoli. Tako imamo odličen razlog, da jih spet kmalu obiščemo. Pridite. Pridite še kaj? Pridite še kaj. Pomahi malo. Tako je, fajn se mejte. Gledam, strebo.